Danes je vedro jubol že na Mađarskem, tej čudoviti deželi čardaža, violine, golaža, paprikaša in marsičesa. Jaz pa sem pri ustvarjanju sedmega platna, kateri mi pa že daje neko zadovoljstvo, ker se približujem k segmentu ustvarjanja nijans, detaljev in moram biti mečken pazljiv, ker sem tudi oblepil že detalj, kjer se bo pač pričelo slikanje zanimivih detaljev slike. Torej, še vedno sem pri osnovni barvi, tej modri, ki jo je, kot sem že omenil, največ na sliki. Običajno slikam najprej svetle partije in potem grem do vedno temnejše, vendar pri ustvarjanju te slike sem vrstni red nanosov malo zamenjal, ker je pa le veliko osnovne barve v samem ozadju.